Hej folk, dobrodošli v še en razburljiv, bedni, bolhoglasi video. Te oglase sem dobil od vas, od mojih fanov. In kot sem rekel na Instagramu, najbolj beden od njih zmaga vožnjo s tem Porschejem. Ampak to še ni vse. V sodelovanju z Uvi bom trem naslednjim najbolj bednim podaril karto za Night Strike Drift dogodek, ki se bo odvijal od 6. do 8. oktobra na Raceland Krško. Če pa niste med nagrajenci, ne obupat. Ker še vedno lahko dobiste 10 evrov popusta na vstopnico ob nakupu na uvi.gg. Tako da, če rabite tipkovnico, miško ali pa stol in bi radi gledali profije, ko dirkajo, to je prilika, na katero ste čakali. No, zdaj pa pejmo na video, ker eni od oglasov, ki ste mi jih poslali, so res kar sočni. Eleganten kartonski tulec na prodaj! Za 4 evre. Tulec. Ej, prodam zbirko šarmantnih kartonskih valjev. Cena po dogovoru. Približna ocenjena velikost, dolžina 31 do 32 cm. Čaki, dalo se ti je delati cel oglas za ta tulec, ampak zmanjkalo ti pa je časa za narediti to. In s čim točno si ocenil približno dolžino tega tulca? Nekje do tretjine pridem. Zdaj vemo, zakaj se reče, da nekaj oceniš preko kurt. Po pošti ne pošljem, zaradi selitve. Kaj? Zakaj je to ovira za pošiljanje? Kdo se seli, ti ali pošta? Slušalke JBL za uho. Več, slušalke JBL za uho. Za uho, kaj tudi take delajo po novem? Mogoče pa lahko poskusim, ker te moje slušalke za urit me že malo žulijo. Biodehidrator, sušilnica, sušilnik, sušilna omara za sadje. 699,90 evra. Koliko? Stari, jaz imam doma en dehidrator, ki ima mrežice, timer, piha top v zrak in sem za njega dal 100 evrov. Ti pa hočeš 700 evrov za eno leseno omaro s par mrežicami. Kaj si ti fuk? Pazar. Prosim, obvezno preberi. Bom. Predmeta ne prodajam samo za gotovino, ampak je vsekakor možna tudi kakšna fair play kompenzacija, menjava, za resnično udoben in varen avtomobil. Do 2 litra motor, ne pa pod 1,4 litra. Tudi z doplačilom seveda, bodi si v eni ali drugi smeri. Torej, ti daš njim eno bogo omaro, oni tebi avto in pol še doplačajo. Všeč mi je optimizem tega oglasa in natanko nič drugega. Vkolikor posedujete res kakšen kakovosten in nekoliko več vreden večji avtomobil višjega cenovnega razreda, recimo do plus minus 20 tisoč evrov, očitno tak avto in bolj malo zdrave pameti. Torej, iščem si dodatno, lahko pa postane seveda tudi glavno. Koga briga? Po možnosti seveda čim cenejše, komfortno, a vsekakor vse splošno uporabno in nasploh zanesljivo vozno vozilo. Nesporno takšno, da se lahko v vsakem danem trenutku usedem vanj in brez pomislekov zapeljem do Švedske in nazaj. Kaj ti to pišeš, bolha oglas ali pismo Božičku? Zato prosim, vi samo podajte svojo realno ponudbo, pa se morda le dogovorimo za kakšno kupčijo oziroma blagovno menjavo. Ja, res bi bilo lepo, da ima vsej en v tej izmenjavi realno ponudbo. Na splošno gledano se nagibam sledečim blagovnim znamkam, katerim dajem tudi absolutno prednost. Vse ostale pa so že izjemno vprašljive. Daimler-Benz, Audi, BMW, Volkswagen, Toyota, Mazda, v skrajnem primeru pa še Hyundai ali Opel oziroma Ford. Ja, tip bo konkretno premislil, preden zamenja svojo omaro za kar nekega Forda. Nikar pa mi prosim ne ponujajte absolutno nobenih 25 do 30 let starih jajc, škatel, tudi eksotike in oldtimerjev ne, ki imajo za sabo že 3 do 4 pretekle karambole, prevoženih 300 do 400 tisoč kilometrov ali pa celo več, pa povrhu še celo zbit števec itd.
ta oglas bi se v bistvu mogel klicati Kupim avto. A ja, pa še neko omaro imam viška. Vas pa vsekakor vljudno prosim, da že takoj pri prvem kontaktu obvezno napišete, da pač ne izgubljamo dragocenega časa in energije. Odkot ste? Samo kraj. Kaj sploh imate, ponujate? Znamka, model, letnik, število prevoženih kilometrov, stanje ohranjenosti in kakšna je vaša čisto zadnja pričakovana cena. Ful dobro, kako je spisal dve strani teksta za ta blesov oglas, da ne bi izgubljal časa. A ja, pa opcija, da bi kupil omaro, brez da mu daš zraven svoj avto, je pa očitno vmes že čisto izpuhtela. Živjo, zanima me omara. Znamka in letnik avta, prosim. Zaradi selitve super ugodno prodam. Dejansko je cena smešna. Ne bi bila prva smešna stvar v tem opisu. Popolnoma novo in še nikoli uporabljeno sušilnica za sadje. Wow, dejansko pride celo do sušilne omare v tem oglasu za sušilno omaro. Ki je narejena v obliki dvokrilne sušilne omare, kar je seveda izjemno funkcionalna. Drugače je še nikoli ni uporabil, ampak funkcionalna je pa kostomater. Za obratovanje je potrebno še eno električno grelno telo, oljni radiator, ki ni v obsegu iz dobave. Dobite pri Merkurju, Obju, Bauhausu itd. Torej, za 700 evrov ta stvar sploh še ne suši sadja. Mater je funkcionalno. Vsi navedeni podatki, kot tudi sam tekst in številke oziroma cene, so zgolj in izključno le informativne narave in nikakor in pod nobenim pogojem ni rečeno, da popolnoma ustrezajo dejanskemu stanju. Ja, lahko sploh ne dobite omare, ampak ugrabitev. Ok, ta je bil fantastičen. Prva Night Strike karta je vaša. Plinski žar Gorenc z bombo! Sej to ne prodaje slučajno kakšen tip iz Vurberka? Plinski žar Gorenc z bombo na prodaj. Trikrat uporabljeno, kot novo. Telefon 040-888-6. To bo mogoče malo presenetlo osebo, ki je pisala ta oglas, ampak smo izumili številke? Resno, kaj se je tle zgodilo? Je ta človek preskočil drugi mesec osnovne šole in se mu pol ni dalo učiti za nazaj? No, ampak, če eni uporabljajo premalo številk, drugi... Grabovoj! Prodam aktivirana, se pravi, da deluje in ne samo napisana, kar tako brez veze. Kaj? To lahko narediš, da kar napišeš ene številke na kamen za brez veze in ga pol prodaješ na internetu za 200 evrov. Uf, še dobro, da smo naleteli na tega poštenjaka, ki jih prej aktivira. Kar je izjemna redkost in umetnost, kako se to naredi na posebnem kvarčnem kristalu, napisane številčne nize dr. Grabovoja, ki se popolnoma stopino oziroma zlijejo s kristalom in ni razlike med njima, ter ostane samo vibracija, fina vibracija, ki vpliva na vse živo okoli sebe. Pej, če ste številke z malo razrečila, pa da vidimo, koliko časa bo trajalo, preden odvibrirajo v otok. Je poponi spremljevalec, duhovni učitelj, usmerjevalec, zaščita proti magiji, slabim ljudem, energijam, pomočnik v šoli, zaščita posla, poslovni uspeh, ljubezen itd. Pri vsaki možni stvari pomaga, ni da ni. Zato jih pa ta tip prodaja, ker hoče biti nesrečen in reven. Spreminja in odklepa osebo v točno to, kar si želi biti. Mu kaže pot. Edini način, da kej odkleneš tem kamnom, je da z njim razbiješ šipo na vratih. Bo pa policiji pokazal pot do storilca, ker da je več kot en človek pripravljen plačati za to glupost, malo dvomim. Imam dva na voljo. Eden je za pogum, neustrašnost, samozavest, odličnost in nič v življenjeju vas ne bo ustavilo. Drugi upam, da je za pravopis. Drugi je za različne strahove, preteklost, ki ne pustijo osebi naprej. Eden je za pogum, drugi proti strahovom. En, da te nič ne bo ustavilo, drugi, da lahko greš naprej. Wow, te kamni so tako različni kot dan in uno, kar pride po noči.
Če usmeriš svojo pozornost in dobro pogledaš sliko, boš videl in začutil, o čem govorim. Samo res. Čutim, da je to številka, ki bi jo imel na računu, če bi jaz lahko prodajal kar neke kamne po 200 evrov. Je redkost in ima dva na voljo. Prodam te neverjetno redke in posebne kamne. Kupite jih lahko posamično ali pa na škatlo. Drugače sem iskal boha oglas za ta video, ampak ste mi poslali tudi ene iz Facebooka, ki so preprosto tako dobri, da jih moram komentirati. Nikoli nošene, kupil punci, ona je pa zmišljivalka in ji ni všeč, zato moram pojesti ta minus in kupiti nove čevlje. Wow, veš, da ga je bejba razjezila, če je večina oglasa rent čez njo. Sicer tukaj prodaja čevlje, ampak nekaj mi daje misliti, da bo kmalu tudi ona na trgu. Ta je super, čestitam Karin, karta je tvoja. Ima kdo volan za PlayStation 4? Moj moto je, slika ne rabi med veze z naslovom. Akcijska cena, brezplačno! Wow, to pa je akcija! Tako vidi v trgovini, da je nekaj znižano na minus 50%, si mora misliti, amateri. Stovček, srnine noge! Kaj? The fuck je to? To zgleda kot pohištvo, ki bi ga imel doma nek zloben lik iz Disneyjeve risanke. Če bi obstajal film Sneguljčica 2, bi to bil njen sovražnik. Izvoli, usedi se na ta stolček iz srninih nog. Počeši si lase s tem glavnikom iz ribje kosti. Umi si zobe s to ščetko iz merjaščevih dlak. So sramne. Zdaj vemo, kdo je ubil mamo od Bambija. Objavljeno pred eno uro v Kopru. Thanks, da delaš folku na obali dobro reklamo. Imamo morje, plaže in fetišno čudaško pohištvo iz crknjenih živali. Ful smo fajn, prite kje na obisk. Mogoče se celo vrnete. Ampak po drugi strani, hej, zdaj se vsej ne bom rabil daleč voziti za darilo, ko bo rojstni dan od Briganta. Bravo, Lovro, tretja karta je tvoja. Britvice! O, ja, to! Vse, kar rabiš od spletnega nakupa, prihranki in hepatitis. Se komu valjajo kje doma še kakšne rabljene injekcije po ugodni ceni? Stanje rabljeno. Ne rečeš. Iščem dojiljo, da me podoji. O, kako lepo. Na bolho je objavil glas lačen dojenček. Rabim dojiljo, da me podoji. Plačam 50 evrov, za eno uro se sanjam mleka iz dojk. 50 evrov za eno uro? Kaj pa, če ima ful malo mleka? Previdno, poba, s takimi pogoji te lahko fino nategnejo. Lokacija, obalno kraška, Koper. Ja, kje pa druge? Tehnica, vaga. Tehnica, mal čudno dela. To nas sprašuješ, ali kaj se tle dogaja? Za mamila tehtat ravno ni. Malo zveni, kot da je enkrat probal in pol ga dva tedna ni bil v službo. Mogoče je pa problem samo v količini droge. Za osebne potrebe mogoče res ni, ampak če se preusmeriš v trgovino na debelo, pol ti bo pa še žal, da moreš tehtat vsak zavoj posebej namesto, da bi imel to lepotico v prtljažniku. Ima pa maso 20 kg, inox. Ironično, edini natančen podatek, ki ga ta človek navede v tej tehnici, je to, koliko je težka. In še zmagovalni oglas. Tega sem sicer malo priredil zaradi neprimernosti. Ljubezenska lutka, 100 cm. Prodam novo ljubezensko lutko, visoko 100 cm. Če si kdo ne predstavlja točno, koliko je to visoko, to je tam nekje okoli tretjega razreda. Draga policija. Lutka ima vso pripadajočo opremo za segrevanje telesa na človeško temperaturo, ter ostalo. Ostalo kaj? Da lahko zares pije vodo in lula v pleničko? Lutka ima možnost oralnega, vaginalnega in analnega ljubljenja. O, moj bog, ne!
Uporabljena je bila le enkrat, zato je odlično ohranjena. Misliš, zelo rabljena je bila le enkrat. In za tako vrsto lutke to ni le enkrat. Možen prevzem v Kopru? Ne! Ok, folk, naslednji video, ki ga delam, bojo nepremičninski oglasi. Definitivno izven obale. Kakorkoli že, čestitke, Tilen. Vožnja s Porschejem je tvoja. Vsi ostali pa pritisnite like, če ste uživali v ogledu. In seveda, naročite se na kanal, da ne zamudite naslednjega videa. Je zastonj. Ajde, folk, se vidimo. Čau.